88,9 MHz, Radio Prlek. Jastrebi so prileteli v naš eter, eden izmed njih je Patrik. Zdravo. Zdravo, zdravo, evo. Lepo zdrav vsem, tudi poslušalcem Radija Prlek. Se še kaj pije ali še vedno iščete eno iz Ljubljane? Ja, v bistvu oboje, ne? Oboje, vsakega malo. Pije se na nastopih, je teh dosti? Ma, pije se tako. Zdaj, kar se tiče nas, bolj malo, no, če smo, se veš kako je, če smo kvalitetno izvesti nastop. Med samim nastopom, vse nekaj se spije, se tako v normalnih količinah, no. Bolj pol, po nastopu, pa si pa damo malo bolj duška, no. Bolj se pije dol, pod odrom, veš, tista publika spodi, tam je bolj. Ne nazadnje je vročina in se mora piti. Itak, to pa treba žejo pogasiti, ne. Vidim, da poleg nastopov imate tudi nekaj sekund časa za kakšno novo skladbo, ugotavljam pa, da sedaj imate radi brisače. Ja, moram reči, nastopi se kar vrstijo, mislim, kar zdaj junija špilamo vsak vikend, julija tudi že skor povan, nekaj že avgust, tudi september že naročujejo že neke gasilske veselice in tako naprej. Tako da je pestro, to poletje se je že začelo, no, in smo veseli, da lahko zabavamo vsak vikend ljudi na drugi lokaciji in da vsi pojejo z nami tudi te komade, ki si jih zdaj naštel. In druga stvar, ja, letos smo se odločili za en tak poseben projekt, tak malo drugačen. V bistvu, to je bilo že lani avgusta, če sem natančen, no. In smo se odločili, da naredimo en tak poletni komad, malo bolj pop stil, pri drugi produkciji, torej pri Ray produkciji, za spremembo in super se je primil, super dela, ogledi rastejo, mislim, da je bilo v 14-ih nek že 50,000, tako da super, lej, zadeva laufana. Kot sem omenil, brisače so tema te skladbe, jih nastavljate na plažo, si rezervirate z njimi prostor? Ja, torej brisača je naslov najnovejšega našega singla, to je naš najnovejši hit, brisača, jastrebi brisača, peti si pogledaj tudi na YouTube, zelo zanimiv video spot, moram reči. Brisača pa je v bistvu fora komada, ne, ako ti padla je brisača, spravi eni punci pade brisača, zardelo je še morje. Ne? In zelo zanimivo, no, moram reči. In komad gre uho, super zadeva, tudi smo sprobali že na terenu, super se je prijelo, ljudje pojejo, ljudje žurejo na ta komad in to je to. Verjetno pa si želite, da pade čim več brisač. ja, zdaj igramo tudi nekaj, imamo rezervirano zdaj dol za obalo, tako da pričakujemo tudi podobne scene, ja, tako kot si zdaj si verjetno zamislil. Ne? Ja, jaz sem si zamislil to na plaži. No, sej, verjetno bo, če ne vem točno njih lokacije. Ja, ne vem, če bo jih na plaži, mogoče je ne par 10 metrov stran, ampak lej, sej bistvo je, da je to poletno vzdušje in ljudje v kopalkah, ki žurajo in to je to, ne. Bova pa midva sedaj s pesmijo tudi zažurala v naš eter, zato, Patrik, boš nam podal brisačo? Ja, torej, jaz bom rekel tako, ne, zdaj bom predvajal komad, ki najbolj zapaše v dobri družbi, v poletni atmosferi, ob mrzlem pivu in ki nas spomni na tiste vroče poletne dni v kopalkah ob morju. Jastrebi vam predstavljamo brisačo. Jaz na plaži ob 12, vroče kot v peklu, iščem senco pod borovci, da me ne bi speklo. Komaj najdem tisti majhen si prostor pod soncem, pa iz vode kot boginja ti pojaviš se. Gledal sem te v oči, lepe, lepe, svetlo modre, ako ti padla je brisača, zardelo je še morje. Bila si prva v vrsti, ko Bog je lepoto delil, ukradel bi vse zvezde za te, samo da tvoj bi. Morski pes, ker bi s tabo, res bi s tabo nekaj imel zares.
zdi, ko Bog je lepoto delil. Ukradel bi vse zvezde za te, samo da tvoj bi bil. Gledal sem te v oči, lipe, lipe, svetlo mode. Lahko ti padla je brisača, zardelo je še moje. Bila si prva v vrsti, ko Bog je lepoto delil. Ukradel bi vse zvezde za te, samo da tvoj bi bil. Ukradel bi vse zvezde za te, samo da tvoj bi bil.